Wow. Kaj je to agresivno, no? Če si me povabil sem, da ti pomagam kuhati, zdaj pa vse sama delam. Sorry, evo, vse zdaj sem tukaj. Mišice so prišle, konjenica je tukaj. Rabiš, da ti čebulo narežem? Ne, pust to, a imaš kaj paradižnika? Mam. Joj, sam prosim ne unga iz trgovine, ker nima okusa. Ne, imam domačega. Domačega? Ti imaš prav domačega. Ja, domačega, a? Evo, leti na pogled. Kje pa to dobo? Kje sem dobo, mislim, imam veze. Imam prav svojega kmeta. Kmeta. Kmeta? Nekaj od tega. Od kje imaš ti svojega kmeta? Ja, tam greš... Ej! Ti sicer nima svojega kmeta, ga ima pa zato Hopper. Ja, zato ima naša zelenjava okus po... zelenjavi, bravo! Tin, kdo je to? Ma ne sekiri se, vse se navadiš. To ima res okus po paradižniku. Ja, sem ti rekel. Ja, se zdi, če je domače. Ok, super. Mislim, od kmeta, mislim, nedih od kmeta. Ja, je to, ja. Evo, to še dolg traja, ker sem že ful lačen. Juho. A že, no? A že? Kje si prej rekel, da je že? Kaj pa zdaj je že? Dobro.